Bomba. Dobro jutro. Evo, tamle zadi Subarujka že pripravljena na odhod proti Slovaški. Ja, Subarujko gremo zaradi tega, ker kemperja avto doma nismo dubali, ampak sej bo tudi Subarujko fajn. Spal bomo pa v tovornaku od ekipe, like good old times, kar tudi ni tako slabo. Počak mene, ej, počak mene. No ja, zdajle je ura 6:30 zjutraj, do Slovaške rabimo tam okoli 5-6 ur. Tako da računamo, da bomo okoli 12 enih dol. Če bo pa driver dal kabel na gas, bomo pa tudi kaj prej. No ne? Normalno. Glejte, kva smo srečali, tlele pro Vranskem. Twingo ta enega, ki ga lih vozil na Slovaško. Koliko je pa to možnosti? A ti je dalo odprl tlele vrata, ka pucamo šipo. Odprl je vrata, čistil za šipe je bil tlele. Vrata odpre in pade direkt kele noto jašk. Čistil za šipe, ampak sreče je bil na vrh. Tako, da nam je uspel ven dobiti. Se to nam može rekel. Res ima sreča, ne? Avstrija. Evo, prva kofe pauza. Zastoj je WC v Avstriji. Prav čuden. Lep. So, zvej kapučino. Kjele so zelo v kampu, če spal do jutra, no, lej. Čist ki reko svica, ne? Zdaj pa še par besed o sami Slovaki Aringu, progi. Proga je najdaljša v našem koledarju dirk. Dolga je 5922 metrov, 5 km, cela 9, skoraj 6. Ena najdaljših prog v Evropi. Ciljna ravnina je dolga kilometr, tako da je res dolga proga. Cajti so okoli 3 minute. Proga sama je zelo dobra. Veliko hitrih odsekov, hitrih ovinkov, pa tudi vnotr v sami progi, pa tam nasred. Tudi kar nekaj takih zahtevnih kombinacij, tako da meni proga, moram reči, da mi je kar všeč. Tudi sama struktura izven proge je res ful lepo zrihtan Slovaki. Kar se pa tiče rezultatsko, mi pa proga ne ustreza lih, ne vem, koliko nisem bil najboljši. Ni šlo pa slabo, tako da bomo videli, kako bo ta vikend. Te pa tole spijemo, pa imamo pa še 110 km do Dunaja. Pa še 100 dirkališa. To pa še 100 dirkališa. Tam je 2 ure pa pol, pa bomo. Čin. A vsa to što doslaje, tiske sem jaz prejme kjeri. Evo, Dunaj smo zrihtali. Smo že čez, zdajle smo tle na avstrijsko-slovaški meji. Zdajle Bratislava. Pol bomo pa že na pisti. Evo nas prispel. Ura je pol enih, tako da smo prišli v tem cajtu, ko smo računali, da bomo. Tamle zadi je Twingo že pripravljen. Tamle zadi za ono ograjo je pa proga. Pa se že sliš rohnenje, tako da že trenirajo. Tlele zadi, ok, tamle je hotel. Tlele zadi je pa poligon za varno vožno. Super izkoriščena pista. Da ni sam za norenje, ampak tudi za take stvari, da se lahko kaj navadaš. Zadnje so nove, da se prvi tudi nove. A gume? Po mojde se sploh ni že avto vozil nik, so 600 tišinov. Ne? Super. Šli sem prezele, če znam zamenil, skipaj mal. O, lejte, če se kaj vidi, temle se je glih kar Twingo zavrtil. Ampak gre že naprej. Drugač pa glede dogajanja ta vikend. Danes imamo treninge, se bo treba malo s kliotom navozati. Zaradi tega, ker tako, ko sem že rekel, se res že nekaj cajta nisem z njim pelal. Na zadnje, da sem dirko pelal, je bilo 2.16 na Grobniku, isto vztrajnostna dirka.
Tako na zadnje sem ga pa pelil lan na Gaju, ki sem tudi posnel, to je en iz začetnih vlogov, ker smo imeli en dogodek, da sem malo imel taksi vožnje, pa sem ljudi malo pelil, tako da se bo treba danes navozati, da bomo pol ready za soboto, za dirko, pa da bo šlo čim boljš. Ampak mislim, da avto ne bo toliko problem usvojiti, zaradi tega, ker sem pred 2016 kar neki kilometrov naredil z njim, tako da mislim, da se bova hitar poštekala nazaj. Tako da ja, danes par vožen s Cliotom, pa zvečer verifikacija, pa tehničen pregled za Twingo dirko, pa za vztrajnostno. Pol imamo pa jutar ob 9 Twingo, prosti trening, ob 3 kvalifikacije za Twingo, za prvo dirko, ob 4:30 pa kvalifikacije za vztrajnostno dirko. V soboto imamo ob 12:30 prvo dirko, ob 17:40 pa 2-urno vztrajnostno, v nedelo imamo pa takoj zjutraj ob 8:30 druge kvalifikacije za drugo dirko, pol pa ob 4:00 še drugo dirko. Jo, mal pozen se nam je dal, tako da bomo mal pozneje doma, po moje tam ob ponoči enih. Zdaj pa preoblečt, pol pa do Cliota, pa not, pa na progo. Clioti so pa tudi že pripravljeni, tamle noter. Še pa urce. Tlele imamo pa še tak displejček z vsemi grafi. To je to. 13:30. Fajn je šlo za prvi trening. Edin treba bo še malo naštelati bremze. So mi malo blokirali, ampak drugače pa v redu. Tako da ja, zdaj pa še ene par besed o sami vztrajnostni dirki. Jutri imamo kvalifikacije, ki trajajo pol ure. Vsak bova z voznikom, pelem pa s kolenim kolegom iz Slovenije, dirkačom, starejšim. Vsak bova pelala po 15 minut. Clio to je kar nekaj, v bistvu iz naše ekipe se bo vozil, 4 avti bojo vozil, se pravi na vsak avto 2 voznika. Pelal bo pa še ful ostalih Lamborghinijev pa Ferrarijev in je pa ful zanimiv, ker te prehtevajo, pa tako v bistvu moraš skozi gledati bolj v špegle, kot pa naprej. Ker je švigajo na polno mem. Ja, pol v soboto imamo pa dirko. Dirka traja 2 ure. Z voznikom se bo zmenila, kdo bo začel, pa bo vsak pelil 1 uro. Gre v bokse, natanka bencin, pa če bo potrebno še gume zamena, voznika se zamena in gre pol še ta drug pelat 1 uro in to je to. Ful zanimive dirke, včas 2013, 2014 sem tega kar nekaj vozil in je res ful fajn. Nenormalno veliko avtov je na dirki. Od Ferrarijev, tahudih, Lamborghinijev, do Cliotov, Hond, res ful zanimiva dirka, tako da sem prav vesel, da bom ta vikend po dolgem cajtu spet pelil v strajnostno dirko. Po tem treningu zdajle pa še bolj kumi čakam, ker je bilo malo premal, 25 minut, jaz bi se še pelil s Cliotom, ker res avto gre ful dober in kumi čakam jutri kvalifikacije. No, pa tudi kumi čakam, da gremo s Twingoti na progo. Evo, verifikacijo smo naredili, tele smo dobili eno vrečko. Zdaj bomo pa pogledali, kva so nam dali noter. P2. Ja, upam, da bo P2 position tu na koncu vikenda. Tle pa malo več štrikcev. Lej. Pol tlele imamo en kup kart. Pit lane.
To greš lahko v boksih na uno ravnino. Pit wall, s tem greš lahko na pit steno, to je takoj tam pri progi. Paddock, s tole karto greš lahko tukaj noter v tej bokse. Aha, pa še urnik samega dogajanja za vikend. Zdaj gremo pa počas do kamiona, naštimat pojslo, pol pa počas spat. Jutro pa naprej akcija. Evo, takole zgleda naša pojsla za vikend. Moram biti malo tih, ker tam leni že spijo. Tako da, zdaj gremo pa spat. Lepo se mejte, pa se vidimo. Čau. Zjeban sem.